Ogrodje s štirikolesnim krmiljenjem 4Control nadzira, koliko so obrnjena zadnja kolesa. Renault je edini izdelovalec, ki tak sistem ponuja pri vozilih značilnostmi terenskega vozila. Natančnost krmiljenja in stabilnost povečata vaš užitek pri vožnji, ko izmenično zavijate. Pri vožnji po mestu lahko vozilo zaradi ogrodja 4Control pri nizki hitrosti nepremerljivo dobro krmilite, obračalni krog pa je eden boljših v tej kategoriji vozil.